Maver zagovarja medobčinsko sodelovanje, zato bo podpiral tiste projekte, ki bodo pomenili izboljšanje kakovosti življenja prebivalcev občin Trebnje, Mirna, Šentrupert in Mokronog Trebevno. Predvsem na področju cestne in športne infrastrukture, humanitarnih organizacij in prostočasnih dejavnosti. Kot poslanec se bom zavzemal tudi za urejeno javno zdravstvo in javno šolstvo, za zagotavljanje boljših, predvsem prostorskih pogojev na področju šolstva. Prav tako bo kot poslanec spodbujal pripravo programov in vsebin, s katerimi bi bili v naslednji finančni perspektivi še uspešnejši pri črpanju nepovratnih evropskih sredstev.